Danes je pustni torek. Dan, ko pustovanje doseže svoj vrhunec in hkrati tudi konec. Pustne prireditve so se odvijale vse od prejšnjega četrtka, ki se ga je prijelo ime Debeli četrtek. Največ jih je bilo v soboto, jutri, v sredo, pa je pepelnica, s katero se začne 40-dnevni post in to je vse do velike noči. Pust po starem verovanju dokončno opravi zimo in čeprav letos ni čisto tako. In ker je pri nas zelo priljubljen, je tudi nocojšnja oddaja namenjena pustnim norčijam v naših krajih. Poudarki so veselo pustovanje v Trbovljah, v Zagorju Maškare preplavile mesto, odličen pustni šov v Litiji, na Trojanah so pekli krofe dan in noč. Po dveh letih je bilo v soboto znova pustno veselo v Trbovljah. Maškare vseh starosti so se našemile in se pokazale na treh mestnih lokacijah. V športnem parku Ledenica, v mestnem parku pri občinski upravi in pred delovskim domom, saj so na občini Trbovlje želeli, da se veselje razporedi po vsem mestu. Pustnega sprevoda, kot so bili značilni v preteklih letih, tokrat ni bilo. Zato pa veselje ni bilo nič manjše, saj se je dogajala vrsta zanimivih stvari. Naša televizija je obiskala rajanje v parku pri občinski upravi in pred delovskim domom, kjer so zaigrali tudi zamaskirani godbeniki, v mestnem parku pa so nastopili čarodej, čarovnica in njena pomočnica. Trbovlje so obiskali tudi legendarni ptujski kurenti, ki so navdušili vse maske, številni mlajši pa so se z njimi fotografirali. Povsod je bilo za vse rajajoče dovolj tudi pustnih krofov. Pustno obarvana sobota pa je bila tudi v Zagorju, kjer se mesto ravno tako preplavile najrazličnejše maske. Tako posameznikov kot skupinske maske Zagorskega vrtca, manjkale niso niti melodije pihalnega orkestra Sveja Zagorje, pozabili pa niso niti na krofe. Torej, ja, veseli smo, da po dveh letih zopet v živo organiziramo pustovanje, ki traja že nekaj let. V sodelovanju z občino in vrtcem Zagorje veseli smo na odziv vrtca, ki nam vsako leto priprav pestre oziroma luštne pustne maske v skupinah in tako je bilo tudi to leto. Letošnje pustovanje oziroma povorka je potekala po cesti Borisa Kidriča, začeli smo pod skalo in nadaljevali po cesti do mestnega trga oziroma do ploščadi. Spremstvo so začeli pihalni orkester Sveja, za njim pa ekipe oziroma skupine iz vrtca, ki so pripravili tudi letos pestre in zanimive pustne maske. Sedaj pa nadaljujemo rajanje na mestnem trgu z Alenko Kolman. Ja, v bistvu nas je presenetilo, da je obisk zelo dober, očitno so ljudje res potrebovali oziroma bliželjni dogodkov v živo in pustovanje je nekako prvo v letu, ki je nekaka večja prireditev, na katero se ljudje radi pridejo, še posebej otroci in je vedno veselo. Tudi s pustnimi krofi smo se posladkali, tako da ja, zdaj pa nadaljujemo z rajanjem. Ja, mi ponovadi pridemo na te prireditve družinsko, zaradi otrok in zdi se mi prav, da se tudi starši malo našemo in oblečemo. A ne? Pa mislim, da smo vsi veseli, ker se nekaj tazga dogaja, ne? Glede na to, da smo bili zdaj nekaj časa brez takih prireditev. Tako da super. Litija je staro karnevalsko mesto z več kot 150-letno tradicijo. V najboljših časih je litijski karneval privabil več kot 20 tisoč obiskovalcev, predvsem zaradi vsakoletne vsebine, ki je bila vedno politična satira. Letošnji pustni dogodki so bili zaradi koronakrize okrnjeni, a zato nič manj pestri in zabavni. Tako je v soboto dopoldan v starem mestnem jedru potekala pustna tržnica, na kateri so svoje politične programe predstavile pustne politične stranke. Za najmlajše je dopoldan v športni dvorani potekala pustna predstava, ki jo je pripravil cirkus Cizano, osrednji dogodek pa je bil zvečer, ko so izjemen nastop pripravili Čuki in vedno odličen Tilen Artač. Litijska športna dvorana je tako po dveh letih suše pokala po šivih, saj so obiskovalci dobesedno razgrabili vse karte, ki so bile na razpolago. Bi vam povedal par pravil, ker smo jo v sodelovanju z Vlado Republike Slovenije danes sprejeli. Prvi ukrep je, da morate tekom večera, vsi, ki ste danes v dvorani, zaužiti čim več tekočine. Ker boljše biti prepoznaven pijanc kot pa anonimen alkoholik.
O slika, kjer ti si danes, srečna in mirna se zdiš. Ki sva se lani še nikva ljubila, njega za roko držiš. Še se od spominov naživi, potem je še dolgo bom naspi, saj misel me na te gor drži. Kdo v Sloveniji ne pozna trojanskih krofov? Verjetno ga ni, da ne bi slišal zanje in jih tudi kdaj poskusil. Krof je najbolj značilna pustna slaščica in po prepričanju mnogih mora biti za pust obvezno na naših mizah. Na Trojanah jih vsako leto spečejo v velikih količinah, seveda pa je v teh dneh okrog pusta to število še mnogo višje. Zakaj je trojanski krof tako zelo priljubljen, smo vprašali Urško Sternat in povedala je. Trojanski krof je poseben zaradi tega, ker je nekako en izmed največjih v Sloveniji, Evropi, mogoče svetu in ker ima dolgoletno tradicijo. Začetek seže v leto 1961, ko je gospa Rajka Konček izdelala recepturo in začela ustvarjati krofe kot sladico za šoferje, ki so prihajali tu mimo. Recept ni nič neobičajnega, je takšen, kot ga pripravljajo naše mame, babice. Je pa ena skrivnost, ki je sigurno, da bomo izdali. Najprej pridobimo naravne sestavine, ki so slovenskega porekla. Vse zmešamo v veliki mešalni stroj, ker je glede na količino nemogoče mesti na roke. Vse ostalo potem z valjanjem, ki ga tudi opravljamo strojno, se potem nadaljuje delo z ročnim obdelovanjem. Vsak krof punce primejo petkrat v roko, kar pomeni, da ga na mizi obdelajo kar trikrat, potem dajejo v cvrtnjak in na koncu, ki ga pobiramo ven od cvrtega. Preden ga dobimo iz cvrtnjaka, imamo še avtomatsko polnjenje marmelade, ki se dozira v zaključni fazi cvrtja. Potem deklica na koncu tega procesa krofe zloži v takšne škatle, ki potem pridejo v prodajo. Roza vozniška dovoljenja bodo veljavna le še v tem letu. Tako jih bodo morali vsi tisti vozniki, ki jih še niso zamenjali, to storiti letos, saj v veljavo prihajajo nova, narejena po evropskih standardih. Na upravnih enotah zato pričakujejo povečano število strank in prav je, da zmenjavo občani ne čakajo do zadnjega dne in to storijo čim prej. Glede na odpravo nekaterih ukrepov proti širjenju koronavirusa nas je zanimalo, ali se bodo spremenili tudi pogoji pri obisku upravnih enot, zato smo o obojem vprašali kar tam. Še vedno ostaja naročanje, ne preverjajo pa se te pogoji PCT, kot ste že sam omenil. Naročanje je bilo pa v bistvu uvedeno in preden je sploh bil ta pogoj PCT in ostaja zaradi tega, da lahko zagotavljamo primerno število ljudi na tej površini, ki jo imamo na razpolago. Tako da bo verjetno do nadaljnega to tudi ostalo. Upravna enota Litija je vključena v en pilotni projekt, ki ga izvaja Ministrstvo za javno upravo in znotraj tega projekta pač deluje klicni center, ki je izven, bom rekel, državne uprave oziroma javne uprave in naročanje poteka prek tega klicnega centra. Praviloma se ljudje, ki dobijo tam termin, tudi tega termina držijo. Vozniška dovoljenja, ta tri delna na teh roza obrazcih, ne bodo več v uporabi od januarja leta 2023. Se pravi, da se bodo ta nova vozniška dovoljenja, ki bodo v obliki kartice, bodo morala nadomestiti ta roza dovoljenja in pač v tem obdobju je pač potrebno strani tistih, ki to imajo, zamenjati. Mi pričakujemo nekaj tisoč teh zamenjav. V tem trenutku težko rečemo, a se bodo te, bom rekel, zamenjave razporedili nekako zvezno skozi celotno obdobje ali bo pritisk na koncu večji. Priporočamo seveda, da ljudje zamenjajo, bom rekel,
ali pa se lotijo tega postopka zamenjave prej, preden bom rekel, prijegli ta januar 2023, je pa treba vedeti, da tudi v letu 2022, se pravi v letošnjem letu, poteče kar nekaj osebnih izkaznic in potnih listov, mislim, da okrog 4700 osebnih izkaznic in 1200 potnih listov. Samo za, pri prebivalcih, ki prebivajo na območju upravne enote Litija. Ob tem seveda je treba upoštevati, da za zamenjavo teh dokumentov ni krajevne pristojnosti in lahko pričakujemo tudi iz drugih upravnih enot, ki so v okolici, predvsem Ljubljane, Domžal, da bo tudi z tega dela pri nas verjetno nastalo nekaj več zamenjav, pa seveda pri tistih, ki jim tudi sicer ne, bi morali zamenjati osebne dokumente zaradi tega, ker zamenjajo prebivališče oziroma stalni naslov prebivanja. Tako da v letošnjem letu verjetno bo kar, bom rekel, zelo zgoščeno delo v povezavi z vsem tem, kar čemer se pogovarjava. Na polfinalni prireditvi Miss Slovenije 2022, ki poteka v soboto v Kulturnem centru Delavski dom Zagorje, je VDC Zasavje opozoril na pomen možnosti samostojnega življenja odraslih oseb z intelektualnimi ovirami po njihovi meri, če to zmorejo in si tega želijo. V soboto, 26. februarja, smo zasavski VDC-jevci sodelovali na polfinalni prireditvi Miss Slovenije, in sicer z mjuziklom S teboj lahko, v katerem nastopajo naši uporabniki, podporne osebe. Vključili smo pa še nosilke naslova v lansko letno Miss Slovenije, tako da je bila ena taka simbolična celota, bom rekla, podpore odraslim osebam z intelektualno oviranostjo, dejansko skozi mjuzikl, preneseno v življenje. Saj je namen tega projekta dejansko podpora družbe v lokalnem okolju odraslim osebam z intelektualno oviranostjo, da lahko čim bolj normalno, polnovredno zaživijo, kar je bil tudi cilj tega pilotnega projekta S teboj lahko. To je preizkušanje, razvoj podpornih storitev, širjenje socialne mreže uporabnikom. Dve leti je potekal v Zasavju pod okriljem VDC Polž Maribor, sedaj se zaključuje in poleti stopa, bom rekla, v dejansko v sistemsko veljavo. Trenutno je še pravilnik v javni obravnavi, tako da dejansko tisto, kar smo delali, preizkušali, se bo dejansko prikazalo sedaj v sistemu kot dobrobit za naše uporabnike, ki te storitve potrebujejo in si jih želijo. Ja, v lanskem letu smo razmišljali, na kakšen način narediti zaključek projekta Gradimo VIP za Zasavje, ker VIP pomeni za nas vključenost, inovativnost, povezanost. Na drugi strani je pa VIP za ljudi bolj poznan kot VIP osebe, nekaj pomembenega, nekaj, kar v družbi, ne vem, je lepega, prestižnega, no, in Miss Slovenija je, kot jo poznamo, je na prvi pogled VIP. Ko smo jo pa bolj spoznali, smo pa videli, da imamo zelo podobne vrednote, bom rekla, ohranjanje naravnega okolja, bližina oziroma podpora sočloveku, tako da, bom rekla, se eni pogledi oziroma koncepti, ki se na prvi pogled zelo razlikuje, kot je Miss Slovenija, pa na drugi strani varstveno-delovni center Zasavje, lahko zelo povežejo, ker na eni strani predstavlja tudi to, kako smo vsi ljudje med sabo povezani in kako je pomembno, da sodelujemo, da vključujemo in da se ne razlikujemo po tem, kakšen je kdo po videzu, kaj nekdo zmore, kaj ne zmore, ampak eden drugega vzpodbujamo na področjih, tam, kjer smo dober, se med seboj tudi, bom rekla, pohvalimo, cenimo, spoštujemo in to je potem tisto največ, kar da človeku priložnost, da je vključen in sprejet v družbi. Petek je župan občine Moravče, dr. Milan Balažic, odkril spominsko tablo ob 350-letnici prve podrobne omembe gradu Križate. Ta grad je obstajal najbrž že prej, vendar o tem zgodovinski viri molčijo. Deloval je kot mitnica na prehodu iz Moravške doline proti Zagorju in naprej. Danes je grad spremenjen v družinsko hišo, vendar v notranjosti še vedno preseneti s svojimi mogočnimi zidovi in oboki. Na dvorišču najdemo eno najstarejših in največjih lip na Slovenskem.
Župan se je v svojem govoru spomnil tudi tragičnih dogodkov v Ukrajini in se zavzel za mir. Navajam. Napadeni ukrajinski narod se ima pravico braniti pred agresorjem, tako kot smo to pred dobrimi 30 leti storili Slovenci. Konec navedka, je dejal. Odkritja so se poleg krajanov Križat udeležili tudi podžupan Marko Kladnik, varuh pravic občanov Stanislav Ravnikar in nekateri občinski svetniki. To pa je vse, kar smo vam pripravili za nocoj. Hvala za pozornost in nasvidenje.